Sezona gripe je na vrhuncu. Najmlajši se najpogosteje okužijo v vrtcu in osnovnih šolah. Pediatrinja zato svetuje, kdaj je najboljše mlade pustiti doma. Več pa v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o aktivni politiki zaposlovanja, zaposlenih na pošti, ki so tik pred stavko, poročamo pa tudi o tem, da smo Slovenci v lanskem letu popili nekaj manj vina kot leto poprej. Pomurski dnevnik, danes ob 18. Se vidimo.